Lep popoldanski pozdrav z komentatorskega mesta v Ljubljanskih Stožicah, drage prijateljice in prijatelji nogometa. Dobrodošli v družbo prvakov prve lige Telemach. Prejšnjo soboto smo na našem največjem stadionu dočakali odločitev o naslovu državnega prvaka za sezono 2024-25. Danes bomo na istem mestu videli še dvig pokala za najboljšega v našem prvenstvu. Nogometni klub Olimpija Ljubljana je to postal četrtič v zadnjih 10 letih. Čez nekaj minut se bo začel četrti in zadnji ljubljanski mestni derbi v iztekajoči se sezoni. Prvaki bodo igrali s petouvrščenim Bravom, nato pa bodo prejeli še lovoriko. Ljubljanska tekmeca lahko danes igrata povsem sproščeno, saj rezultatskega imperativa nimata več, kar bi lahko pomenilo atraktivno predstavo. Olimpija je sicer neporažena na zadnjih dveh izzivih, medtem ko je Bravo brez poraza na zadnjih 4 ligaških preizkušnjah. Videli smo špalir za poklon prvakom, ki so se podali na zelenico danes v črnih dresih. Zdaj se jim bojo na sredini igrišča pridružili še nogometaši Brava. Meni pa se je na komentatorskem mestu pridružil še en prvak, bivši slovenski prvak, dvakratni z Gorico, to je Matej Rožič-Mavrič. Biti tudi vodilna. Še ena nevarna akcija, Goveja v sredino, priložnost za Marina in znova Likar na pravem mestu, težave ima, toda na koncu je žogo vendarle zgrabil. Pri Olimpiji dost vidna, ne? Priložnost. Priložnost Durdov in nova obramba Likarja. Nekako vidi se pasivnost, ogromno je zgrešenih podaj na sredini igrišča pri Bravu in pa potem posledično ta situacija kot zdaj 3-3. Ja, Alex Blanko, ja. Napada. Marin preigrava in blokiran poskus. Nekdo je tam Marin. Mislim, da je zadev soigralca. Ja, celo tako, ja. Lepa kombinacija Olimpije, zdaj je Alex Blanko in spet delo za Uroša Likarja. Nobeden tudi od trenerjev, verjamem, da če bi bilo še kaj tekmovalnega naboja, bi trenerja malo drugače odreagirala. Tako pa oba mirno spremljata to dogajanje. Stanković. Potem Babula, dobra poteza, priložnost za Pečarja, obramba Gala Lubeja Finka, Pedreño. Dvoršak v prostor proti Aleksu Blanku, ki je hitrejši od Nuhanoviča, toda vrača se Nuhanovič, potem posreduje Likar. Še ena nevarnost pred Bravovim golom, mimo Španringa, nadaljuje Agba, potem Alex Blanko. 1-1 z Jovanom, iz ozadja Dvoršak. Poskus predložka v sredino, Durdov do strela in prek vrat Ivan Durdov. To je 24. minuta. Marin poskuša ovirati Jakšiča, zdaj je Pečar. Lepo se je obrnil, potem bravo. Pa krašna akcija. Tam je Poplatnik, toda Lubej Fink je šel iz gola. In Alex Blanko, precej prostora ima Dvoršak. Na boku pa podaja v sredino, Španring se je vrnil in brez težav za Likarja. Potem pa lepo Pečar, lepo je obrnil Agbo, potem Nuhanovič, iz ozadja prihaja Španring, ki lahko strelja, toda mimo vrat Mark Španring. Vrača Jakšiču. Krasna podaja, Babula je ostal sam, priložnost in zadetek. Žoga je v mreži, Bravo pa vodi z 1-0, očitno brez prepovedanega položaja in Venust Babula je strelec. Izjemna globinska žoga, zdaj bomo videli, meni se je sicer zdelo na prvi pogled, kot da je bil prepovedan položaj, ampak glede na to, da je šlo za dolgo podajo, verjamem, da temu ni tako, kaj. Mateo Tozan zdaj jasno posluša, čaka na video analizo gola. Venust Babula, sicer 18. v slovenskem prvenstvu danes. Ogled posnetka, ja. Še ob robu igrišča. To bi bil drugi majski gol za Babulaja, če bi obveljal. Zdi se,
težko je oceniti. Ja, zdaj v bistvu gleda se po moje dotik. Tle, če je šlo za dotik ali ne. Ali direktna žoga. Če gre za direktno, je to prepovedan položaj. Offside in gol ni priznan. Jasno še vse. Prav zanimivo. Ravno zdaj boš imel priložnost. Ja, Babula je vzel žogo Agbi, priložnost za Bravo bo tole udarec Nuhanoviča, žoga se je odbila in to bo kot za rumene. Babula s podajo, preletela je žoga Muhamedbegoviča, potem pa Jakšič, mislim, da prek vrat. Marcel Ratnik, prejšnji teden je bilo tu tako pestro, da vas nismo ujeli pred mikrofon, danes pa ste vse skupaj pospremili nekoliko bolj mirno, vse tako se je zdelo s klopi. Ja, res je, prejšnji teden je bilo res pestro, osvojili smo že na prejšnji tekmi, danes je bil še nekak zaključek tega prvenstva, želeli smo se seveda zmagati, ampak na koncu remi. Je pa bilo zanimivo spremljati, takole ste delovali kar razposajeni vsi na klopi, kot da bi na nek način seveda želeli mlajšim soigralcem v polju, da jim gre dobro, ampak pretirane skrbi pa ni bilo. Ja, seveda, da želi svojemu soigralcu dobro, da dobro odigra tekmo, da dobiš to samozavest, kajti naslednjo sezono nikoli ne veš, mogoče bo že tudi sam začel v prvi postavi in mislim, da morajo nabrati te izkušnje. Podobno vprašanje kot pred tednom dni za Matevža, že ste osvajali lovoriko oziroma že ste postali prvak z Olimpijo, se da primerjati tega pa tistega prejšnjega? Ja, seveda, zdaj še mogoče sem to, da kot kapetan, da sem osvojil, ampak občutki so seveda isti naslov, tako da zelo smo veseli. Morda večina soigralcev odhaja na dopuste, vas pa čaka na nek način češnja na vrhu te sezone Evropsko prvenstvo U21. Ja, žal, dopuste nekega glih ne bo, no, ampak probal sem v te par dni, koliko imam prosto spočiti, da preklopim to glavo spet na Euro in upam, da bomo iztržili najboljši rezultat, kar se da. Najlepša hvala in uživajte v slavju. Hvala. Mr. Sanchez, season is officially over. This last game went through without you on the pitch. How satisfied are you with today's performance? Well, for me it was perfect because I was upstairs, stands, VIP with my family, enjoying the game. So yeah, it's been a very, very long way. 55 games after, here we are now, and very happy for sure. Thanks to the players, thanks to all the staff. They did amazing effort, amazing job. They deserve this championship. I think that we all agree that Olympia was the best team from the beginning till the end. Very consistent performance, very good stats in attack, in defense. Also, very happy for all of them. Congratulations and thanks to them. I can enjoy also my first trophy as head coach. I asked your assistant Yanis before the game if this was the easiest week in his coaching career. We would like to play like this. Also, we have to say that it's his birthday today, and we asked let's win this match for his celebration, but we couldn't make it. But okay, the most important now is that the season has ended, and then we are now about to celebrate the well-deserved trophy. As you said, your family is here. How special is this for you personally? Now, for me, it's all. But I try to transmit this message to the players since the first day we arrived here. For me, it's the engine that makes me push and push and push continuously, especially in the most difficult moments, because our families, they make amazing sacrifice for all of us. We also make this sacrifice because we lose time with them, that this is the most important for us. But the time we are not with them, we are doing the thing that we love more, that is football. So it's our profession, but it's also our passion. But at the same time, our families, they are sacrificing for us. They are spending time with the kids, our wives, all the family. So it's very hard for them, and they are suffering from the distance. So this is for them, for sure. And is the first motivation, our families. Mister, thank you very much. Thank you. Gospod Tomislav Čizmić, končana je sezona prve lige
Telemach pod na nek način imenom vašega podjetja. Kako ste spremljali tole dogajanje v teh zadnjih 10 mesecih, vi osebno, pa tudi kot na nek način glavni pokrovitelj? Ja, prvenstvo je bilo odlično, nekako imam občutek, da vsako leto je prvenstvo in prva liga Telemach vsako leto boljša. Velike čestitke Olimpiji, zasluženo so zmagali, bili so najboljša ekipa. Kako pa vi vse skupaj nekako dojemate v teh zadnjih sezonah, ko ste vstopili v svet nogometa, kako sodelujete recimo temu širšimi deležniki v slovenskem nogometnem svetu? Naše sodelovanje je odlično in med drugim tudi smo zato 2 leti nazaj tudi sponzor prve mladinske nogometne lige EON Next Gen in z veseljem podpiramo slovenski nogomet, kako klubsko tekmovanje za mlade, pa tudi seveda prvo ligo Telemach. Novinarji pogosto govorimo o tem, kaj lahko klubi pa recimo društva dobijo strani pokroviteljev, kako pa je obratno z vaše strani, kaj lahko takšnemu podjetju kot je vaše da slovenski nogomet? Pa bolj pomembno dejansko je tisto prvo, kar ste rekli, to je, da mi podpiramo šport in nekako skupaj se veselimo uspehom slovenskega športa in sem vesel, da Telemach pač kot družbeno odgovorno podjetje lahko pomaga in bo tudi pomagalo naprej. Najlepša hvala. Hvala vam. Mateo Ačimović, konec je sezone za vas prve na nek način v članskem nogometu in z lovoriko v žepu. Ja, res sem vesel, da sem prvo sezono tako osvojil lovoriko. Zdaj še en teden reprezentance pa nov. Kako ste danes videli tole srečanje, vstopili ste v drugem polčasu, imeli tudi tisto priložnost, sicer na to prepovedan položaj, ampak vse skupaj verjetno končujete z nekim pozitivnim vtisom. Ja, res sem vesel, da sem zadnjo tekmo imel priložnost, da igram. Bila je bolj sproščena tekma, ampak vsem smo dali vsi 100%, kar je zelo pomembno in mislim, da je bila dobra tekma za gledalce in vse se super končalo. Kako je za vas kot tako mladega nogometaša izgledal ta, recimo temu tudi čustveni zadnji teden? Pa res je bilo dobro, ker sem odrastel v Olimpiji, vedno sem to spremljal iz tribun, zdaj sem pa bil v prvi vrsti in so res občutki neverjetni. Vemo, na kakšni poziciji je vaš oče, kaj je dal slovenskemu nogometu, kakšne so bile morda njegove besede v tem zadnjem tednu? Ja, res je bil vesel za mene, spremljal tudi danes in danes bomo lepo proslavili, pa počasno reprezentanco. Zasluženo, hvala. Ja, hvala. Gospod predsednik, še ena sezona je pod streho, vsaka ima svojo zgodbo, vsaka piše svoje zgodbe. Letošnja vam bo ostala v spominu po čem? Moram reči, da je bilo veliko dogajanja v tej sezoni. Praktično smo imeli prvaka sezone odločenega že prej, pa se je potem vse obrnilo ponovno na glavo, kar je v redu. Zanimanje za nogomet je bilo skozi celo sezono visoko in je ostajalo vse do zadnjega kroga. Se pravi, veliko je bilo teh preobratov in za prvaka in za Evropo in na koncu imamo, tako kot v preteklih letih, odločitev o tem, kdo zapušča prvo slovensko nogometno ligo in kdo bo v njej ostal oziroma šel v dodatne kvalifikacije praktično do zadnje sekunde, do zadnjega kroga. Moram reči, da mi bo ostalo v spominu tudi to, da slovenski klubski nogomet napreduje, da je liga iz leta v leto bolj zanimiva, bolj gledana, da se igra bolj kakovosten nogomet in da tudi slovenski klubi na v evropskih tekmovanjih dosežejo bistveno boljše rezultate, kot so jih v preteklosti. Ja, to ste na nek način nakazali že sami, je tudi za slovensko oziroma za nogometno zvezo Slovenije pa za širšo slovensko nogometno javnost vrhunec sezone, pravzaprav to, kar so letos slovenski klubi kazali v Evropi. Seveda je to vrhunec sezone, ampak moram reči, da potem prave zadeve sežejo v eno leto prej. Kvalifikacije za evropsko prvenstvo so se odvile v preteklem letu, nastop na evropskem prvenstvu reprezentance, imeniten uspeh mlade reprezentance in direkten plasman na evropsko prvenstvo v 21, ter tudi uspehi klubskega nogometa so se začeli sezono prej. Gre za neko nadaljevanje, za neko kontinuiteto, za neko rast kakovosti in res je lepo spremljati te uspehe slovenskega reprezentančnega in klubskega nogometa in tudi te igralce, ki kažejo iz leta v leto višji nivo kakovosti. Kot ste dejali, na nek način tudi slovensko prvenstvo spet nekako raste tudi v očeh navijačev, veliko je zanimanja zaradi takšnih in drugačnih dogodkov. Kje morda vidite še kakšen prostor za napredek v luči prihodnje sezone? Ja, prostora za napredek je veliko.
Moram reči, da ko se pogovarjamo z ljudmi v okolju, veliko jih gleda slovensko ligo, ki jih niso prej. Seveda je treba veliko še postoriti, ampak to ne moremo sami skupaj v širši družbeni skupnosti z občinami in drugimi deležniki, da izboljšamo infrastrukturo, ker infrastruktura je pogoj za dobro ukvarjanje z nogometom. Popularnost nogometa je visoka, veliko mladih prihaja, tem mladim je treba omogočiti nove igralne površine, ustrezne strokovne kadre, ki bodo z njimi delali. Veliko je potem tudi dojemanje nogometa, ukvarjanje z navijači, da so te tekme na koncu koncev varne, tako da je veliko še prostora za napredek in veliko je dela še na tem področju. Gospod Mijatović, najlepša hvala. Hvala tudi vam in vse dobro.